Pa še v uganku imamo za vas. Matej, te je urbano kmetijstvo navdihnilo za današnjo uganko? Je. In na njo sem se pripravljal kak slab teden, ker sem med lupljenjem krompirja meril debelino olupkov. Ugotovil, da je ta v povprečju 1,7 mm. In za začetek me zanima, kaj misliš, ali več krompirja pri lupljenju zavržemo, če lupimo večje ali manjše krompirje? Zagotovo pri manjših. Res je. No, težje vprašanje pa bo, kako velik mora biti krompir, da ga bomo zavrgli manj kot 5%? Mislim, da velik. Ne zna pa ti odgovoriti, kako velik, ker pravzaprav sploh ne znam izračunati volumna krompirja. Ja, tega niti profesori na fakulteti ne vejo, tako da bo kar predpostavila, da je krompir krogla s polmerom R, ker volumen za njo poznamo in v bistvu vprašanje zahteva, da mora biti volumen olupljenega krompirja, ki ima polmer R minus D, v primerjavi z volumnem začetnega krompirja vsaj 0,95. In to pravi ta zgornja... Zapletena formula. No, relativno, ampak ja, ne, enačba pravi to in če jo premikastimo tako, da ven iz nje dobimo polmer, dobimo pač to spodnjo neenakost in ko vanjo ostavimo našo debelino D, ugotovimo, da mora biti krompir, ki temu zadošča, velik, imeti polmer vsaj 10 cm. Kar je zelo veliko. Pravzaprav sploh ne vem, če sem že videla tako velik krompir. Koliko krompirja pa zavržemo pri recimo tako majhnem krompirju, kot ga imamo tudi na pulju? Ja, pri tako majhnem je stvar kar slaba, ker ga lahko zavržemo skoraj četrtino. Matej, najlepša hvala za zanimivo uganko. Tudi pri lupljenju krompirja je matematika. Res je.